Grand Prix Bienala je prijel slovenski akademski slikar Jurij Kalan za olje na platnu za rilcem. Kako pa slikar razume smeh, osrednjo temo letošnjega Bienala pri svojem umetniškem kreativnem procesu? Ko slikam, vedno slikam prizore svojega življenja, nekaj na temo predvsem svojega družinskega življenja. In v sliki poskuša ujeti to univerzalnost človeškega bivanja. Avtorjevo umetniško razumevanje smeha je že prvi večer pritegnilo veliko pozornosti. Pozornost strokovne žirije pa je pritegnila kiparska postavitev Koruzno polje, akademske kiparke Nine Koželj. Svojo kreativno filozofijo je žirijo prepričala in prijela nagrado za najboljše delo mladega avtorja. Nina pri svojem ustvarjanju vez med smehom in humorjem raziskuje zadnjih 10 let. Zato sem za zadnjo postavitev, to je pač najzadnjejše delo, je ta Koruzno polje, ki trese na dotik, sem v resnici ta nek smeh skrila v to bolečino presenečenja. Smeh je ena od temeljnih človekovih izraznih odzivov, pri katerem gre za psihološko stanje posameznika in njegov odziv na dogodke ali okoliščine. Tako da je to relativno zahtevna tema zaradi tega, ker lahko avtor hitro zapade na to prvo žogo ali pa zadeva rata čisto banalna. Ne? Ampak splošna družbena zakrčenost in strah, ki nas prežema, prav kliče, da se vsaj občasno glasno zasmejemo, še doda. In prav to je navzočim na novomeškem glavnem trgu v multimedijski predstavitvi poskušal pričarati vsestranski umetnik Lado Jakša. Cilj Bienale je javnosti ponuditi na ogled sodobno likovno produkcijo. Nastalo tako v Sloveniji kot v tujini, pravi idejni vodja projekta, akademski slikar Hamo Čavrk. Jako zanimljivo ima rješenja. Inovacije se v tehnologiji in pomaku in pristupu razmišljanja od plastike do instalacija. Drugi mednarodni likovni bienale po dveletnem premoru prinaša nadaljevanje novih umetniških zgodb v novomeški prostor. Res je, da je kar nekaj bogate likovne tradicije v Novem mestu in vesel sem te živahne organizacijske pobude, ki se v zadnjih letih tukaj rojeva. Za kar so najzaslužnejši organizatorji bienala. Razstavljena dela bodo v novomeških prizoriščih, Jakčev dom, Kulturni center Janeza Trdine, Galeriji Simulaker in knjižnici Mirjana Jarca na ogled do 26. septembra letos.